pozdravljeni, lepo pozdravljene, spoštovane udeleženke, spoštovani udeleženci, spoštovane govorke, spoštovani govorci. Skratka, vsem skupaj en lep pozdrav na današnjem posvetu shema minimalnega dohodka v Sloveniji, med revščino in dostojnim življenjem. Moje ime je Živa Humar, sem raziskovalka na Mirovnem inštitutu in danes v vlogu moderatorja tega posveta. Posvet je del večjega evropskega projekta EMI, Evropske mreže minimalnih dohodkov, ki je organiziran na ravni Evropske unije v vseh državah članicah, ter tudi na Islandiji, Norveškem, Makedoniji in Srbiji. Koordinator tega projekta je Evropska mreža za boj proti revščini, partnerji pa Evropska konfederacija sindikatov, Javni servis za družbeno integracijo v Belgiji, Univerza v Antwerpnu in nacionalne mreže EMI. V Sloveniji je to Mirovni inštitut, ter seveda strokovnjaki in strokovnjaki, glede na področje in izkušnje. Polno strokovnjaki in strokovnjakinje je mišljeno tudi vse osebe, ki imajo izkušnjo revščine. Evropska mreža minimalnih dohodkov, torej na kratko EMI, to je neformalna mreža organizacij, posameznic in posameznikov, ki si prizadevajo doseči postopno uresničevanje pravice do ustreznega, dostopnega in vključujočega sistema minimalnega dohodka. Ustrezen, dostopen in vključujoč minimalni dohodek temelji na načelu enakosti. S pojmom ustrezen je mišljeno, da ustrezen minimalni dohodek predstavlja določeno višino dohodka, ki dejansko omogoča dostojno življenje in hkrati tudi aktivno vključevanje v družbo. S pojmom dostopnost, dostopen minimalni dohodek pa omogoča vključenost vseh, ki to vrsto podporo potrebujejo. Vključujoč minimalni dohodek pa spodbuja opolnomočenje in aktivno udeležbo posameznikov in posameznic v družbi in omogoča dostop do kakovostnih storitev in vključujočega trga dela. V okviru projekta EMI je organiziranih več aktivnosti z namenom ozaveščanja javnosti o pomenu celotne družbe za ustrezne, dostopne in vključujoče sheme minimalnega dohodka. Skratka, sheme minimalnega dohodka so podporne dohodkovne sheme, ki so namenjene osebam na trgu dela ali izven njega, ki nimajo dovolj sredstev za preživljanje. V torek, 24. aprila, sta iz Bruslja sočasno odpeljala dva EMIN avtobusa, ki bosta 64 dni potovala po vseh državah Evropske unije in še 4 drugih državah, torej Srbije, Makedonije, Islandije in Norveške. V tem času se bo zvrstilo več kot 120 programov, v katere bodo vključene številne organizacije in osebe za izkušnjami revščine, predvsem z namenom iskanja najboljših možnih rešitev za vse. In EMIN avtobus bo 4. maja, torej jutri, dopoldan na Kongresnem trgu v Ljubljani, s čimer želimo ozaveščati javnost in predstaviti čim več različnih organizacij in čim več aktivnosti, ki se že izvajajo v Sloveniji na tem področju. Trenutno se nam je v prizadevanjih po Sloveniji pridružilo že 19 organizacij in 13 oseb iz različnih področij delovanja. Preden začnemo z današnjim posvetom, bi pa rada na kratko predstavila redosled dogajanja. Po prvih uvodnih in pozdravnih vsebinskih nagovorih sledijo posamezni prispevki. Po koncu prispevkov bo pa tudi čas za razpravo.